Organizator obiska je nemška družba za internacionalno sodelovanje iz Ukrajine. Mi organiziramo študijske obiske v različne evropske države za naše novo izvoljene župane občin, da lahko vidijo dobre prakse lokalne vlade. To je 10. obisk. V celotnem ciklusu pa bomo izvedli 11 študijskih obiskov ukrajinskih županov v Sloveniji. Predstavniki ukrajinskih lokalnih in regionalnih oblasti svoj obisk zaključujejo danes, v Sloveniji pa so že od ponedeljka. Najprej smo obiskali lepo Ljubljano, kjer smo bili 2 dni. Tam smo se sestali s kolegi iz Centra za evropsko perspektivo in si ogledali mesto. Potem pa smo začeli z obiski občin. Prva na vrsti je bila občina Sveta Ana v Slovenskih Goricah. Nato smo se odpravili v Juršince in danes smo v Odrancih. Te občine so izbrali naši sodelavci in sicer z namenom, da naše in vaše občine podpišejo namere o prihodnjem sodelovanju. Čeprav so ukrajinske občine večinoma večje, so izbrali take občine, ki več ali manj sovpadajo s populacijo vaših občin. Danes bosta namero o sodelovanju podpisali občina Odranci in Privolna iz regije Rivne, ki leži v bližini meje s Poljsko. Tako lahko najdejo skupne interese za skupno delo, da se lahko prijavljajo na evropske iniciative. Naši župani pa se morajo v prvi vrsti naučiti, kako delati z evropskimi sredstvi. Ni nobena skrivnost, da je razvoj Slovenije v veliki meri povezan s stopom v Evropsko unijo. In majhne občine verjetno ne bi imele takega uspeha, če ne bi bile uspešne na črpanju evropskih sredstev, kar pa je tudi za nas zelo pomembno. V občini Odranci so gostom pokazali, kako je naša občina napredovala, kako daleč je prišla, kaj vse smo naredili. Torej neko dobro prakso jim bomo pokazali in na koncu bomo tudi z eno ukrajinsko občino podpisali en taki dogovor, en sporazum, da bom o nadaljnjem sodelovanju in verjetno bo potem danes prvi korak, da bomo to sodelovanje začeli tudi fizično sprovajati v naslednjem času. Ukrajinski občini Privolne pa bodo pomagali na naslednjih področjih. Oni rabijo predvsem pomoč v tem, da bi jim povedali, kako smo se vključili v Evropsko unijo, kako smo koristili sredstva Evropske unije, kaj je Evropska unija daje za razvoj en in drugi gospodarski, negospodarski in siceršnji, in to jim bomo povedali. Župan ukrajinske občine Jurij Mumutjuk je ob podpisu namere o sodelovanju povedal. Vsako srečanje in podpisovanje medsebojnega sodelovanja mora biti dobro dogovorjeno. Mi smo se za podpis te namere o sodelovanju odločili predvsem zaradi izboljšanja naših ekonomskih odnosov in da poglobimo tudi naše kulturne vezi. Kljub temu, da je občina Odranci tako majhna, je ekonomsko zelo dobro razvita. Naša občina Privolna, ki ima sicer velik ekonomski potencial, pa pri tem rabi nekaj nasvetov. Upam, da bomo skupaj z županom Ivanom Markojo našli tiste ključne točke, da bo to sodelovanje kar se da uspešno. Točke doteku za spilnega razvitka nekih projektov. Kaj pa gostje menijo o Sloveniji? Slovenija je v primerjavi z Ukrajino res zelo majhna država in tako zelo raznolika. Prepotovali smo nekaj kilometrov in že spoznali novo tradicijo, novo kulturo, okusili drugo hrano, spoznali druge ljudi in to mi je zelo všeč. Ljudje tukaj pri vas so tako ponosni, da živijo, kjer živijo, da je to njihova občina ali njihova vas, da poznajo svojo zgodovino in vedo, kdo so. To je zelo pomembno tudi za nas v Ukrajini, ker v posocialnih državah je to lahko problem, saj se ljudje ne čutijo več del skupnosti. Vi pa nas s tem učite, da moram biti patrioti majhnega mesta, ki je za vas zelo pomemben. Izpostavimo še to, da bo v okviru vseh 11 obiskov namero o sodelovanju podpisalo 35 slovenskih in ukrajinskih občin.